Pozdravljeni. Tokrat vam predstavljam kolaž posnetkov, ki so sicer bili prvenstveno privatne narave, ampak smo se s hčero strinjali, da jih je mogoče pa fajn vseeno objaviti, zato ker so zelo poučni in zato ker so duhoviti. Za vse tiste, ki imate svoje vrtove, ki imate velike vrtove, mogoče tako raznolike, kot ga imam jaz, pa vas je strah ta svoj vrt dati v roke nekomu, ki ni vešč vrtnarjenja, da se boste mogoče tega strahu malo znebili, ker moja hči, moram povedati, moja hči do letos nikdar še ni imela v rokah vrt. Je sicer seznanjena z rastlinskim svetom, ima doma sobne rastline, ki jih razmnožuje in tako naprej, skrbi zanje, ampak ne, te rastline, ki pa rastejo na vrtovi, so pa malo drugačna sorta, sploh ne, od cvetja do grmičoja, do dreves, do vzpenjalk, plezavk, kaj to pomeni, kako se obnašajo tekom leta. In je bila to za njo ena kar velika učna lekcija. Tako da mi je tudi z tega vidika bilo ful zanimivo njena, so bi bile zanimive njene reakcije, recimo na divjo vrtnico, na divjo finsko trto, kaj pomeni, ne, ta prva beseda divja, zakaj je to divja, ne. Je pa treba povedati, da prihaja k meni dvakrat na mesec samo, ne. Tako da ni to nek hud del, ni hud delo, da bi vsak drug dan ali pa vsak teden dvakrat ali pa kakorkoli, ampak dvakrat na mesec pride k meni, je nekaj ur tam in potem mi pošlje video posnetke ali pa se po telefonu pogovarjava in jaz sitak imam v glavi vse te moje rastline in ko ona reče, mami, kaj je to, ono, tretje, jaz tako, aha, to je pa to, to pa moraš tako, to pa uno, pa jaz pustim tako, pa tako, ne. V glavnem tako imava kar komunikacijo na 14 dni orang, pa kar nekaj ur traja, da se to vse zmedva. Nekatere stvari boste videli, mi je v posnetku odgovarjala na te moje telefonske klice, tako da ne boste mislili, da je to sama sebi govorila. Ne, ne, meni je odgovarjala, ne, tako da so res zasebnene narave te posnetki, ampak kot rečeno, za vse tiste, ki imate velike vrtove, ki si jih ne upate pustiti nekomu v skrb, ki ni uraden vrtnar. Jaz sem to naredila in ni mi žal, ker je vrt ful lep. Lepo se imejte, lep pozdrav, adio. Kako naj bliže, veš? Evo, madam. Tole je tvoja greda, regrada. Tukaj ima Andrej. Mi dva sva tega skrajšala, sicer nisem zihar, če sva prav naredila, ampak ok. Tole, very nice. Very nice. Pa tole. To si rekla, ne vem, kaj si rekla, da ga moram dol usmerjati. Tega tukaj. Tako da, I guess. Tega sva pustila, ker še nizek. Pol pa... Tukaj edino ne vem, ne vem, kaj moram delati. Travo, sam trave je veliko, tako da I don't know. Več update-ov pa še pride, tole ima pa Andrej tudi, ali ne? Tvoja gredica krompirja, nekaj tazga. Tako da ja, to je to na tem delu. Gašper, reči haj! Evo, to nisem zihar, če je to to, ampak to je tale gredica. Tukaj vrtnica ena. Noče nisva vezala, ko se mi zdi, da še ne rab. Tam je vrtnica dva. Ostalo pa še pride. A lahko prosim poveš, kaj se ti mislila s to zadevo? Ok, tle je jasno, da mora iti tukaj naprej. Tukaj bo počas zmanjkalo placa, ampak kaj pa s temi, ko so tle? Vmes, oziroma čaki, no. Te, ki so tukaj, pa ki ne grejo tle gor, ki je vse polno že. What do we do? What do we do? No, evo, ta prvo gredo. Ful je marjetic. Evo, kako so lepe. Ne me vprašati, če vem, kaj moram ven spult. Ker ne vem, ampak ful je nice.
pa fulje marjetic. Evo, to pa še bo. To pa še bo. Tako, grem zdaj kavo kuhat naprej. Pa ji. Evo, trta je zvezana. Viš, ful bo grozdja. Ful je polna. Pa gospod kiwi, tudi porezan oziroma nekak napeljano krog. In lej, kaj boš imela? Kiwi je. Oh, noče je zastrit. Evo, kiwi je. Tale sredina, porezana, speljana. Evo, to je Andrej še porezal, to pri strani. Tukaj je speljano. Lepo. Ti zdaj še tisto gredo pokažem, kaj smo se pogovarjali. Prej, evo, tukaj je klopca. Pol je pa takole. Pa ta karumeno cveti. Tukaj so Andrejevi paradižniki. Pol je pa naprej figa. Pa takole. To je to. Evo ga. Modrega, kako je lep. Žabnik. Preci zaraščen. Lokveni bojo vsak cajt se odprli. Ne vem, če si ga videla. Evo ga. Se bojo vsak cajt odprli. Drugač pa takole zgleda. Ful, ful, ful. Zaraščen. Pa polno je spet teh zadevic od pačjih pastirjev. Ne vem, če se vidijo kaj na videu. Ampak ful laufajo okrog. Tako da ja, to je pa žabnik. Če si imela v mislih tole, potem je zraslo takole. Cveti? Ne. Mogoče je že, I don't know. Ampak to. Dol nekje pa ne vidim. Razen če bi vmes še mogel en biti, pa se mogoče ni prijel. Ne vem. Evo, tole je gospa vrtnica. Fejst porezana. Tukaj sem ti jo malo čez pelala. Če bo slučajno kaj z nje. Tvoje plezalke. Ne vem, če se sploh kaj vidi. Oziroma, kje točno sploh so. Bom šla pogledat. Ampak ja, evo še ginkota. Takole. Lepo dela. Ja, sem ga našla. To še bi mogla ena biti vmes, ampak jaz mislim, da je tole dead. Tako da, I'm so sorry. Tamle je vrtenca. Tamle imaš naslednjo naprej. Tukaj vmes je bila pa tale, ki je že ušla. Evo, tole je pa ribnik. Jaz mislim, da je čudovit. Andrej je rekel, da še ni treba nič ven pult, tako da ne bom nič ven pulla, tako da veš. Pisomaco ti, evo, tole imamo Luja najprej. Haj, Lu! Ja, zelo je cartika, zelo je cartika. Pol imamo tlele moj boj. Haj, ja. Pa potem Lili, takole, ajčka, to so te trije, ki so doma. A ne? Vi ste doma. Ja. Uživajo. V glavnem oni trije so dobili zdaj ampulo pa rokico. Tole je ta zadeva, / plevel, o kateri sem ti pravila. To. Mislim, da so to semena. V glavnem posod je velik, no. Mislim, posod je velik. Po celi parceli je kar nekaj tega. Jaz sem večinoma to ven pula, zato ker se mi je zdelo, da je to plevel, ker je bilo tako random, da je bilo premalo, da bi rekla, da si ti to posadila. Ampak tukaj na tem delu pa vidiš, odkje je, da besedno se tukaj začne, pa gre takole čez vse. Tako da tukaj sem pa postila, tukaj pa nisem nič ven vlekla. Oh, evo en update, zdaj, ko sem ven potegala zadevo. Tukaj na tem delu je še bila, pa je zdaj ni več. Ampak jaz mislim, da imajo overall kar nekaj spotov, kjer ni tako temno, no. Če sem pa premal, pa povej, skupaj zgleda tale deteljca razširjena takole. V bistvu gre tako diagonalno čez ribnik.
ne čez ta del, ko je pohod pika pit, tako da vidiš, no. V glavnem, zaenkrat je tako. Pa, če ti še prej nisem pokazala, evo, lukvanji cvetijo. Joj, very nice. Ta leta drug, čakaj, da ga najdem. Aha, evo, vidiš, ima pa dva cvetova, ki se bo ta tudi odprla vsak čas. Tako da, to je to. Evo, to so pa mysterious poganki. Ne vemo, kaj točno je to. Tamle naprej je še en. Čakaj, da ga dobim, kje pa je. Evo ga. In ne vem, kaj bi to lahko bilo, ker pač tukaj okrog ni nič takega, kar bi bilo temu podobno, tako da... I don't know. Če si ti kaj sanja, take liste ima. Mislim, da sem rešila misterij, kaj so ti poganki. Zato, ker tole zgleda točno tako, tako da... Predvidevam, da dam ven, ali ne. Ali ti dam lonček? Sporoči v glavnem. Evo vrtnica. Malo se me sicer zamudila, kaj gre že pred koncem, ampak še vedno čudovita. Ful. In pa tole, ne. Tole je tudi... Wow, kakšna preprot nevest. Tukaj se je tako zaračil skupaj, da bom mogla naslednjič malo porezati. Verjetno, ampak tako da veš, tam ne ti tudi nekaj cveti. Very pretty. Ok, tole vrtenco sem zdaj zvezala malo bolj zraven, ker je bila čist dol. Ampak jo bom mogla še, po moje. Moram še premisliti kako, pa mi sam povej. Pač, če jo dam, da se uspenja, potem po tej sohi gor, kaj pol s to plezavko zraven naredim. A jo kaj postrižem ali kaj, ker bo šla pol direkt v vrtnico noter. If you know what I mean. Drugač pa ostalo zgleda good, all pretty and shit. Civka cveti že ful je lepa, ful diši. Tukaj pa tudi drevo življenja še obstaja. Mali v peškah, pa v češnjah, ampak bo v redu. Tukaj pa ne vem sploh več kva nej, ker se je vse zmiksal skupaj, nimam pojma. Vidiš, tle je spet ta špičasta zadeva, zato sem mislila, da je plevel, ampak drugač gleda tam, mislim, ful lepo. Jelenov jezik se ti je lepo parjel, ful. Moram še travo počupkati. Pol pa bo to. Zdaj pa še zelo počas tale greda. Tukaj mislim, da ti tale vrtenca žene dve nove. Tudi bom pol malo višji privezala na to. Ok, takole gre. Nisem nič pipkala tukaj še ven. Kaj mi nič ne zgleda kot trava, ne vem. Tako da... Upam, da se vse lepo vid. Tlele nekam sem ti jaz dala une bulbe od konjaka. Sam še niso vam prišle nič. Mogoče so premehne. Ne vem. Takole. Tole cveti. Ful lepo. Ljubano. Pogremo naprej. Evo. Še. Res, nič ni, ne vidim nič trave, no, tako da nisem nič pulila. To je pa pol naprej, takole. Ok, tole, a vidiš, koliko je šla dol. To je rekel Andrej, da bo zvezal gor, tako da sem pustila. Pa da vidimo, kdaj bo res. Razen dveh štibel, ki sta rasle tlele, direkt na vhodna vrata dol. To sem edino odrezala. Tako da veš, pa tlele nekaj rase, ne vemo, kaj je to, ampak ja, that's it. Še enkrat, da ti samo zun snemam, tole so tvoje rožce, tole je gospa Hoja, tlele vidim, da hoče ona se nekje parjeti, jo bom malo not zamotala, pol. Bomo takole naprej, te dve itak ignoriram.
Čeprav mi zgledata tako malo bogo, no, ampak ok. Tega sem zalila danes ful, pa vidim, da bi ga lahko še. Pa imamo pa naprej. Je tale spati fil, tudi zelo lep, lepo rase. Ne moram verjeti, da so zdržali en mesec brez vode. Teli so tudi čudoviti, pa imamo palmo. Palmo, na zdravje, hvala. Na zdravje, ja, ja, pa imamo spadenco, imamo klivijo tlele. Tole bom, pa bom porezala, ko se malo posuši. Je odcvetela, ful je bila lepa. Tukaj imamo pa še pokopališče sršinov in muh in predatorskega pajka. Fak, ne bi hotela tle živeti. Kjer sršin je umrl tukaj, fak. V glavnem, ja, to moram pomest pa malo pospraviti. V glavnem, to je to. Jaz sem skurjena, prvič letos upečena, totalno. Mislim, da sem zaključila za danes. Tako da, več pa naslednjič. Slišimo, subskrajbajte se na moj Viber kanal. Peč in kuči, to je to. Oddelala sem en delovnik, tako da, kar v redu je aerobika, ali pilate se, kako bi pač temu človek rekel. Kaj sem ti hotela reči? Fak, možgan mi več ne dela. A ja, zelo so mi všeč te vlogi, da ti lahko pokažem dejansko, pa še malo zraven povem, kaj je, pa kaj ni. Tako da tudi v prihodnje je zelo zaželjeno, da ti pošiljam videe na mesto slik. Tako, zdaj pa grem po tuš. Drla se bom, ko sem tuširala. Ba! Dobar dan, pozdravljeni, ponovno se vam javljamo z vrtnarstva, Žena kvadrat, slogan je, kak že imava, ni najboljše, se pa potrudimo, ali kak? Ni najboljše, se pa potrudimo. Tako da, vrtnico sva se odločila ne porezati, ker je čudovita, tako da sva jo, zdaj še lepša, ker je zavezana gor, pač, ni najboljše, se pa potrudimo, ne. Pač v glavnem, sivka ima zdaj plac, se lahko poravna tu lepo. Tole pa tudi nekako ok izgleda, oddeleč v temi. Tako da, to je prvi projekt. Evo, tole je tvoja čudovita sivka. Zelo lepo cveti. Nisva se še odločila, jo bova uspela porezati ali ne. To pride na konc, če nama bo ratala, ampak tako da vidiš. Gospa vrtenca in pol tale zadeva. Very pretty. Yes, yes. Evo, tole je gospod drevo, ki smo ga nekako uspeli poravnati zraven. Ampak jaz mislim, da to boš mogla ti nekaj bolj močnega si umisliti, ko prideš nazaj. Ker zadeva je kriva, ne? Fejst, pač, ta tudi ni več toliko stabilen, se tudi maje in pol je to vse skupaj zelo vikelvakelno, ampak mi da sva ga takole zavezala, oziroma Andrej še pomagal, ful se še vedno nagiba, je pa rekel Andrej, da ga bo probal mogoče z brezo povezati, ali pa nekak pač, da se bo malo zravnal, v glavnem toliko, da veš, kako zgleda gospod. Evo, takole zgleda spredi. Da ti manj dam update. Tukaj so odstranila tiste veje. Tukaj so odstranila tisto, ki je ven rasel. Takole pa zdaj naprej. Tole brezo sva zvezala. Mal bolj zraven tega droga, ki se je tudi ful nagibala. Tako da upam, da bo good. Zdaj pa idemo dalje. Evo, takole zgleda ribnik. Sem potegnila še malo te deteljce ven, ker je bila tukaj na tem delu že precej razraščena. Tako da zdaj je tako. Pol so pa, čakaj, aha, maline, ful malin. Tega, javor, tle sem pa rezala eno vejo, ker je šla tukaj ful na pot.
tako da je zdaj tukaj malo bolj prehodno. Pa imamo pa naprej Gašperja, ki pridno dela. Jej! A sem tudi tam pozabila eno vejo? Kva je to? Nič. Pa Andreja, ki je pokosil. Pomahaj, Andrej! Haj! Evo, popravljeno, zvezano. Evo, to je zdaj updaten ribnik. Tule sem kamne dala gor nazaj. Hello! To je zelo fina riba. Nemoj maj! Tukaj sem ti vrtnico zavezala. Zraven, da vidiš. Pol imamo pa trave na drugi strani. Skrajno levo, skrajno desno porezala. Tule je to, kar je na drugi strani rase. Pa še enkrat, tako malo bolj počas, cel ribnik, da vidiš, kaj dogaja. Zdaj sem šele videla, da lokvanji in dit bodo cveteli. Spet. Mislim, so tule neke cvetki. Ja, evo. Tako da veš, tako lepa zgleda še cel ta del. Maline so se ful razrasle, ful delajo. Evo, ena gredica, a tle imam tole zavzeti, ena gredica, pa potem druga, pa tretja, to. Hello, again, zdaj ne vem točno, kje sem prej ostala, tole zdaj snimam tik potem, ko sva naredila vse, kar sva mogla, tako da bo malo daljši posnetek, ampak evo. Takole zdaj zgleda tole. Ajde, mace. Idi, idi. Pojdi, pojdi. Vrtnica. Čudovita. Čudovita. Potem smo tole drevo, sem ti že pokazala, kako smo ga zavezali. Ok. Potka. Evo. Tele grmičke sem porezala. Sva porezala, no. Moram dati malo kredita tudi Gašperju. Tukaj pri strani, da se lepš gre. Pol pridemo tlele do kroga. Tole je pač zaraščeno, kakor je. S tole vrtnico nisem čist zihar, kaj ne naredim, ker je šla v krošnjo tega drevesa, spodi se je pa posušila. Tako da to te bom verjetno še poklicala, preden grem, da te vprašam. Sem čisto čano videla. Tole je ena greda. Ne vem čisto čem, kaj se je tukaj zgodilo. Tamle je druga gleda, to izgleda, kako da je Andrej vse pokosil, tako da to te bom tudi poklicala zdajle, preden greva. Pa imamo tole, nesrečo, a vidiš, tu sem je zanč povrh porezala, pa se je pač posušil. Zdaj sem ga pod spodi skrajšala, tako da zdaj je to malo drugače, krmički porezani, plezavke porihtane, tole je ta greda. Ki si je rekla, ne jo pokrijeva. To so te paradižnički, ki so še aktualni. Tukaj smo prestavila palce sem, ker je bil tle očitno ta paradajz brez palce. Tako da pač to je ena gredica. Nekaj smo ti spipala tukaj ven, ki je rasel. Nek plevel, malo smo poplela, whatever. To sem ti porezala, se suši na omari, ti pošlem sliko. Da boš videla, upam, da je v redu porezan. Pojmamo pa tukaj še žabnik. Žabnik. Tole, ko se poleže, nisem čez zihar, a ne pustim, a ne porežem. Tamle noter se skriva en cvetek lokvana, da roza cveti. In case you're wondering, tukaj imamo eno ribico, ki je padla ven. Opala, pa jaz skoraj čez njo. Takole še zgleda. Z druge strani, kar predvsej je zaraščeno, ampak lepo. Tole, tudi ne vem čisto očen, a ti tukaj porežeš ali ne. Ali sam pustiš tako. Pol naprej imamo pa tole gredico.
Tukaj imamo ribez, malo smo ga nabirala, malo smo ga jedla, ampak je še vedno kar precej poln. Pol imamo naprej tale, mini listki, ginko. Ampak je zgori je nek čupal, tako da mogoče še bo. Jaz mislim, da se drži nočne zgleda, da bi bil kje suh, tako da this is good. To je pa gospa vrtenca, ki si ima prejšnjič porezala. Še zmer v cvetu, mislim, zdaj počas grejo cvetovi dol, ampak toliko da veš. Pa pol imamo tele plezavke, tle vidim, da mi je tole ostal od zadnjič, verjetno si tukaj imela eno. Tole pa zdaj nisem zihar, ali je zadnjič že bilo mrtvo, ali je zdaj umrl, tako da to pa nisem zihar, ampak od vrtnice, evo, tale na prvi sohi od vrtnice je hin, tamle dol pa dela, tako da nekaj je, evo, to je to, evo, še tale greda, tukaj spredi. Pa maline, jaz ne vem, kje je tep rumeni irisi tle cvetijo, ampak važen, da ti veš. Evo, da vidiš, takole sva zadnjič z Gašperjem zvezala tole vrtnico. Pa sem kar presenečena, no? Se nič ne pritožuje. Rasla je pa čist gor v tiste veje, tako da we did a good job. Ok, tukaj je tale dokaj divji del, kjer ne vem čisto točno kaj delati, razen pipati ven travo in regrat. Tole vrtenco, what do I do? Nikam je ne vežeš, ne vem kam jo, a jo na drugo stran sam mečeš ali kaj, ampak ima dolge štible, to tem kar poklicala zdaj, da rešimo. Ostalo je pa takole. Evo, ne vidiš, tukaj je tudi fejst zaraščeno, to bom ven potegnila probably, tele špikice, pa tele ti cvetijo, čudovite. Takole, jaz upam, da sem ta pravo zadevšno porezala, če ne, jebi ga, glavnem. Haj, jaz sem gnila ko ne vem kaj. In grem domov. Grem domov, se vršt v banjo. Tako da, izvolite gospa, še en pogled. Takole drevo še zmer stoji, super. Malo krok, na hitrco, moje čelo, zelo potno. E, lepo je. V glavnem, pečem domov. Hvala za sodelovanje. A ja, srebrn grm, če si slučajno tega mislila, tudi obstaja, oba obstajata. In pičim, yes, fajn se mej, ba. Očitno mu ni dober del, da sem mu hibisko sporezala, ker jaz mislim, da je tale tvoja zadeva mrtva. Ama so sorry. Evo, tole je pa en tak čudovit mes. Ful lepe rožice. Ful lepo cvetijo, ampak for some stupid reason pač se ne držijo gor. Tako da, mene sicer ne mod, da so takole, ampak boš pa ti povedala, če jih porežem. Evo, 3:30 later, potem ko sem prišla, sivke ni več. Sem te klicala vmes, da bi te vprašala, na kakšno dolžino jo moram dati. Pa se ni si javila, tako da sem po feelingu naredila. Upam, da je ok. Zdaj pa mol, da se lahko pripeljam domov, ko me tako hrbet bolila mhen. Bye! Zdaj šele vidim, koliko desperate zvenim na teh posnetkih. In it's true. I am. Ne, se ne. Samo utrujena sem naš druzga. Nič ni padel dož tukaj. Vse je ful suho. Piha pa. Piha kar pri norcih, ampak vse, kar je bilo, je šlo. Zdaj li mim. En, še en pogled na sivko. Jej. Dva taka žakla.
Dva taka žaklja sem nabasala, v bistvu teb še večjo, to je za Jernejevo mamo. Pa sem ti dala sušit v dnevno. Bom ti poslala eno fotko, da boš videla, kako zgleda. Ok, da vidiš. Takole sem ti dala, no. Se bom drug teden mal, ne drug teden, če 14 dni, ko pride malo obrnila, ampak probala sem dati tako, da čim bolj narazen, pa pač nobene druge rjuhe nisem najdla, kot to, kaj pa za jogi, tako da. Upam, da bo gut. Drevo še zmer stoji, tako da tole je tudi a win.